Dobar dan, lijepo zdrav sam, privržencem Firefighter Combat Challenge na Facebooku. Danas bomo izžrebali 6 nagrad, eno glavno nagrado in 5 lažilnih nagrad. Pa začnimo. Prva nagrada je lažilna nagrada. Ime je Aleksander Montikar. Druga lažilna nagrada je Janez Ravnikar. Gremo za tretjo. Tretja nagrada je Rok Poznič. Še dve lažilne. Naslednja je Janez Johnson Jakič. Še ena lažilna. To je Grega Krofič. In zdaj pa glavna nagrada, to je gasilska torba. Poglejmo, kdo je dobitnik. To je Vidner Mateja. Vidner Mateja, glavni dobitnik. Čestitam. Dobite, lahko prevzamete nagrado na Jesenicah v prostorih Dignitas ali pa na dan dogodka v Infošotoru. Sem prijateljem Firefighter Combat Challenge, še enkrat se zahvaljujem za sodelovanje. Lep pozdrav.